Ja, pred leti sem šel v MyMan, torej tisti, ki ste prvič. Če boste imeli kaj za dodati, komentirati prosto, kadarkoli. Kaj komentirate, vprašajte. Drugače pa, čeprav predavam na teme intuicije, vidiš, kako pogosto, čeprav ti kaj reče noter v srcu, ono spoznamo vse, ko časi kaj zašepta, časi kaj zavrešče, tih bod ti reče, pa danes sem šel že k zobozdravniku zjutraj, pa je. Sem stopil v dvigalo noter, pa nekako dve so bile že gospe v dvigalu, pa sem čutil, da je pet po stopnicah, ni tako daleč, ne, kaj če je tukaj dvigalo odprto, stopim noter, se začnemo dvigati gor, namesto da bi šli dol, dva štuka višji se gor odpre, sem kako je za to, gremo dol, tretji štuk se ustavi, odpre vrata, drugi štuk se ustavi, se odpre vrata, prvi štuk, se ko le, če predavaš na te teme, ne moreš zdaj ono biti kljukec. Pred leti, ko sem šel v eno šolo osnovno predavati, Dramne, preden gremo doma, mi točno reče, da vzem kitaro s sabo, vzem kitaro. No, sem pa za starše predavanje. Tako nam je zvalo, da za starše tam narod pričakuje na odnosi, komunikacija, vzgoja, pa čem tam zdaj s kitaro, z mantrami. Pa na vratih še enkrat, vzem kitaro s sabo, vzem kitaro. Pa ne, če imamo za starše, kaj si vlesal? Pridem na šolo, že na vratih me ravnateljica odpre, pa me tako pol metra nad mano pogleda, kukaj da mi, ne vem, auro gleda, pa Andrej, kje imate pa kitaro? Sem slišala, da s kitaro prijete velikrat, pa da kaj zapojete, vi pa tle zdaj. Sem rekel, ne me basat. Imeli so pa v šoli kitaro, tako da smo na njihovem zašpile. Ampak, ja, vidite, kako pogosto, vsak od nas ima nek indikator noter v srcu, ki ti sploh da me to še ekstra jasno čutite. Ekstra jasno. Moški smo malo bolj v glavi radi. Mi imamo ta veliki izziv povezati glavo po srce. Dame imate pa včasih izziv izklopiti srce, ali pa izklopiti emocije. Kakih situacijah ga je treba malo sploh, če gre za kakšno manipulacijo, če gre za kakšne močne, nezdrave vezanosti. Tako da bi rad danes par zadev opisal, kako malo probati zaostriti. Desna polo bi samo še vezala na intuicijo, ne? Na kreativnost. Veste, kako jaz nisem tukaj na teh, se pravi, Ja. preprosto je, vsak od nas ima v telesu še posebej intuicija, predvsem večinoma ne čutiš intuicije, kje čutiš v glavi, ali pa ko reče, kdo vpraša, tukaj čutiš. Zanimivo, če je kdo kdaj grbe krajev mestnih proučeval, jaz sem iz Sevnice, ki grb tega kraja je takšen, da sta na grbu je drevo, pa na drevesu sta dve ptiči. In točno ista metafora je dana v sanskritu, v starih spisih vedskih, da v predelu srca našega bivata dve ptici, to je malo metaforično, da ena izmed njih smo kot mi, kot oseba, pa kot duša, kot živo bitje, da je druga ptica, je pa intuicija, je pa nadduša, je pa nek višji razum, ki nam pa stalno ti govori, kje kaj narediti. Sicer znano sodobno, predvsem na možganih se ustavlja ali pa predvsem te stvari analizira. Lepa, lepa. E, to ti Dobro draga si domena. izbrala tole, A veliko. sem ne? Ja, A se boste jasno. še podpisali, če ni imena pa priimka, se ga pa dopište, a prav, če se ne najdete. Prav. E, ena gospa vrača, ne vem kjera, kaj ne bo več prišla. Je škoda, da ne bo več. Ja, Hvala vam ti. luč prižgem. Ej, piškoti si Ne. zdaj, kaj? No, moram konči gumi, hvala. Te so Hvala ti. te. Ne. Tako, da. Sed, aha, tale bo še Adijo. še. Hvala ti. Tako da, ja, kako živali vejo, kam točno morajo iti, ko pride cunami. Ne vem, če poznate podatke, ko je cunami norel pred, ne vem, cirka 10 leti, je ogromno ljudi takrat življenje izgubilo, praktično nobenih živali mrtvih. Nič. Vse so pičile prej. Čebelce tudi vejo. Vidite, kako točno ve. Potem so ptice, ko grejo se pravi, na jug, kako točno ve. Nobenega kompasa, nobene geografije v šoli. Točno ve, kam mora iti. Sloni, ko se selijo par tisoč kilometrov v sušnem obdobju, točno ve, kam mora prijeti. Kako je to možno? Ne, lastok, vsa živa bitja. Vsa živa bitja. In človek pa, sploh, evo, zadnjih 500 let pretirano, mislim torej sem. To pomeni, da smo začeli takrat naprej v glavi živeti. Zato so nekatera ljudstva še danes od aboriginov pa še kakšnih podobnih, ne je verjetno intuitivna. Tudi primer, ko kakšno žival se prav najdejo v gozdu, preprosto telepatsko, se brez telefona, vejo, kje so, kamor prijeti. Preprosto pokleknejo, pa kot, ne vem, ne znam tega razložiti, kak so drug z drugim zelo, zelo lepo povezani. Kim Basinger je igralka, evo, vaše generacije, nekje znana, ona je rekla, da v srcu mojem
Se pravi, zelo velikokrat čutim en tak glas notranji. Prav kadarkoli mu sledim, kadarkoli ga upoštevam, neverjetno lepo sodelujemo. Prav kadar pa začnem jaz neke svoje stvari furati, takrat gre pa stvari v čudno smer. Tako da je pred leti, evo, sem bil, se pravi, moja dekle je drugo, sem bil star, 19-20 let. Jaz sem takrat začel zelo zgodaj se vstajati, hladen tuš, potem hodil sem veliko do učiteljev različnih, bil sem v Indiji že dvakrat. Pa tak, ono, rad naredim, kaj je tazga za malo asketskega. Takrat sem pa z eno punco živel, ki je v večjih situacijah točno vedela, kaj jaz, se pravi, ko sem sam pomislil na to, da bi šel v toplico se malo skopati za 20 malo, evo, smatram. Pa je bila takrat zelo take tihe narave, res take tiha. Pa mi reče večkrat, ej, a bi šel zale se, ne, pa me nismo dobro poznala, pa da, a bi šla zale nije se skopati tjale v Velenjsko. Tako pogledam, prvič sem se malo začudil, sem bil tih, nisem nič komentiral. Pa se to ponoviša na podoben način, na drugih področjih, pa sem pa rekel, ej, zdaj pa deti meni povej, kak ti točno veš, kaj jaz hočem, kaj mi bereš misli, ali, ker če mi vse prebereš, to ni dobro za mene, ker niso čisto vse zdrave. Pa jaz sem tak naredila. Sem tako zamahnil z roko, v smislu, Andrej, ti rabiš se zbojati zgodi, pa hladni tuš, pa ne vem kaj vse, pa postice. Veš, jaz pa imam intuicijo zelo, zelo ostro. Sam od tebe je odvisno, ali bom to intuicijo uporabila za tvoje dobro, ali bom to intuicijo zlorabila za ne tukaj tvoje dobro. Vidite, isto nam intuicija vam včasih reče, ko kako tako stvar rečeš domačim, daj se pa ti še kaj sam naredil, isti si kufoter. To vse je nekako znanje ali pa neke te ideje. Vidite, zelo pogosto, ne vem, ko sem bil mali, se spomnil, sem gledal doma moje vinogradništvo starši, kisla voda. Prav sem bil na otrok, tako gledam to flašo na otrok, pa se čudim, odkje te mehurčki pridejo, kdo tu pošli, kar od nekje flaša, ono leti, pa odkje to pride, kar nikoli, kar ne zmanjka. In na podoben način tudi vidite misli ali pa neke take ideje se v naši glavi porodijo, iz kje to pride, se dobro vprašam, iz kje to pride. Tako da bi rad danes predvsem govoril, zakaj ne slišimo. Prvi vzrok je to, da smo malo preveč čutno aktivni. To pomeni, sploh ena taka mala razlika je med, če želi ženska biti intuitivna, mora živeti zelo mirno, spokojno. Spočita mora biti, veliko časa mora biti za sebe. Obratno moški, spet tudi mora biti balans pa spočita, ampak je dobro, da je pa aktivni, da smo aktivni. To je ena taka mala različica. Pa, vidite, da je osebe, ki, ne vem, ali slabše slišijo, ali slabše vidijo, imajo zelo pogosto veliko ostrejši notranji čut. Baba Vanga, vsega Boga, ne, vsega Boga videla. Jaz imam kolegico na Hrvaškem, ima starejšo gospo, ki je nidi ni, zelo slabo vidi. Isto, neverjetna intuicija. Vidite, drugi čuti se človeku iz ostrije. In eno to zaroko, zakaj smo manj intuitivni, kot so bili včasih, ker so naša čutila stalno v akciji. Stalno, vidite, televizijo prežgeš. Na polno, dobesedno se ti blede. Greš v shopping center, vsa čutila, zvoki, arome zelo, zelo, zelo močne in dejansko umrtviš čisto notranji čut. Zato je zelo priporočljivo čim bolj se prav umikati se od nekih teh norih civilizacijskih standardov, pa probati tukaj sicer, sej, le, tle ima tako 5 minut, pa si tam le nekje na zelenico, kjer okolj, ne, in je. Zanimiv primer sem imel s enim gospodom, tudi starejšim, zjutraj, on se z meditacijo ukvarja, meditacija je zelo dobrodošla stvar, danes mi to smatramo, da meditacija pomeni levitirati v luft, to se pravi lebdet, pa ne vem, na glavi stat. Meditacija pomeni kjerokoli koncentrirano pozornost nečemu. Se pravi, ko gledamo fuzbol, je to danes meditacija na fuzbol 2 ure. Ne? In je en gospod zjutraj, se pravi med meditacijo, je zelo jasno začutil, da njegova žena ne sme iti z avtom v službo. Pa to ni zdaj nek, ki bi paničar bil, ampak je ono. Pa prvič ignorira, drugič spet, ne, da žena ne sme danes z avtom v službo, zbrežiti v slunca. Potem gre po parem času, reče, neč žena, le, sicer, ne vem, ne bi te rad strašil, ampak meni se da danes boljš, da gre z vlakom v službo. Ja, zakaj z vlakom? Ja, pač tudi nekaj mi je, se bi zelo čutim, da je boljše. Ja, pa veš, pa vse, če je nekaj dan mi, da se zgodi, če mi nekaj usvojen, se bo tako tako zgodil. Ok, rekel, že veš, jaz sem ti povedal, zdaj se pa samo odloč, kakš naredila. In ona je šla tako res na vlak, ne mine, z avtom, šla v avto, ne mine niti par minut zazvoni telefon. On je vedel, da je prometna nesreča, huda nesreča. K sreči je preživela gospa, ampak hude poškodbe. Tako da,
je bila, vidite, na to upozorjena. Tako da sploh mame čutite na distanco, kadar je z vašimi otroki kaj narobe, čutite to. Jaz se moja mama točno čuti. Zakaj predvsem čuti? Zato, ker zelo veliko razmišlja, vidite, o praviloma otrokih največ razmišljate, mama. Dan danes je tudi zato šibkejša, ker imamo fokus razstrašen, vidite, malo delnice, pol malo je ono, malo forex, pa malo penzija, pa malo olimpijske igre, pa malo rumeni tisk, pa še, in se zgubi ta koncentracija močna. Zato, zakaj je Beethoven, vidite, imel izredno močno intuicijo, Mozart isto, potem Paul McCartney, Yesterday, znate pesem, All My, no, ta pesem je v sanjah, on, spati šel, zjutraj se zbudil in Yesterday pesem. In zdaj rekli, za kuk to, ne? Pa to bi jaz bi tudi, ne? Pa gre zdaj spati, pa boš kar zdaj čakal, da se ti zabliska. Zato kar on ves čas je razmišljal o muziki. Se pa to obzvodi, sanjam neki, in potem se čez dan, dva dni, tri dni neki zgodi in točno vem, da je bilo to, bi tam spolučali. Je, si. To se mi nekrat ne dogodilo. Vidite, mi v veliko večjih dimenzijah človek ali pa oseba obstaja, kakor mi sicer tu poznamo, te tri, štiri dimenzije. Drugače, od deja vu, vidite, so tudi zadeve, ki se plus karkoli nam nadomišljijo, na misel pade, to smo vse mi že nekje nekoč videli. Karkoli je v filmih, to vse obstaja. Človeka ne mora nekaj na pamet prijeti, brez da ta stvar obstaja nekje. Od znanstvene fantastike do grozljivog, do vsega. Do tudi nekih rajskih prizorov pa scen. Tako da je, ja, spoh tisti, ki dobite v sanjah, nočne more so recimo dobre lahko, zakaj? Rečo se spoh osebe, ki taka znanja raziskujete, da raziskujemo, da namest, da bi te rabil avto zbit čez dan, te v sanjah avto naloži, tako da si pol čez dan še malo bolj previdni. Ali pa namesto, da bi mogel si, ne vem, roko odsekati, da zgubiš roko, zgubiš mogoče samo en delček prst ali pa se, ne vem, urežeš fest. Tako da je zato, zakaj to govorim? Lejte, primer, intuicija, se pravi, vsak od nas, vidite, jo čuti v srcu svojem. Ampak vsak, vidite, v vašem srcu živi, v vašem srcu, v vašem, v vašem. Zakaj ravno nekdo, ne vem, naloži divjat na cesti trikrat, štirkrat, petkrat? Jaz sem zanjš prav rekel, tukaj se vozim po cesti, ne, to moraš res imeti neko tako, čeprav sreča ne rabim, ne želim koristiti besede, ker verjamem, da sreča, nesreča, naključe ne obstajajo. Ker če življenje pristopaš, kot da so stvari naključne, pa ne moraš nikoli nič prav razumeti. Ne zdravje, ne od psihologije, ne nič, absolutno ničesar. In tudi, da so naključe ali ne naključe? Jaz verjamem, da ni naključe, nobenih naključe, nič. Evo, lahko dam primer še, kako je danes, povejte. Kaj pa ta razlaga, se zgodi nekaj naključ? Vse je na ključ. Zdajte, kaj vidite, kaj se, ali se knjiga na ključno napiše kar? Mm-hmm. Ali se, ne vem, žarnice na ključno montirajo? Ali se, in zato tudi neke take zadeve, kot so, vidite, tako skrite, pa kaj je tako očitne, pa jasne, kot intuicija, tudi niso na ključne. Sicer poskuša danes narod to z vsemi raznimi besedami razlagati, znanost, ampak enih stvari ne moreš preprosto drugače razumeti, kot da jih probaš, tukaj kot je pri keksih. Lahko jaz nekako opisujem okus teh piškotov, ampak če ne probaš piškota, ne moreš vedeti, kaj to je. Tako da je, dober dan želim. In tudi, evo, zakaj ima nekdo zelo, zelo ostro intuicijo? Zato, ker ima koncentracija na to zelo, zelo močna. Ne? Plus tudi, reče se, vidite, da je spomin zelo dober, znak tega, da je človek zelo asketsko živi. Ali je živel, ali pa nekje nekoč živel v preteklosti, fejst asketsko, se pravi, zelo tak skromno, preprosto in to so stvari, ki osebi spomin, razum, intuicijo krepijo. Potem drug faktor, ki intuicijo krepi, je dobrota. Človek bolj kot je dober, bolj bo čutil različne stvari v sebi. Bolj dobrota. Tako da je lahko, če ste videli film Giuseppe Moscati, ne, en, resnična zgodba enega italijanskega dohterja, najverjetne stvari zaznal. Ono, čudodelic bi lahko rekel, pač, čarodej na dober način. Dobrota. Čim več razmišljati za dobrobit ostalih. Čim več. Ja pa, evo, spomnim se, ko sem bil v predleti v Srbiji, mi je rekel en gospod, prvič me videl ta človek. Pa je rekel mi, ej, ti pa že zdaj dosti veš, a zdaj pa čas, da ti iz glave do srce pride. Zdaj že dosti stvari veš. Ne? Začneš iz tukaj malo delati. Pa vidite še primer, kak nas tudi intuicija ščiti. Evo, prej sem šel na kosilo, na restauraciji hodim, kjer me je res dobro hrano, tam v zraven kino Šiške, Radi Govindas in je težko, ono, zabrejem za cekl, v sebi pojedo karkoli je, ne. Sem pa nekako v dveh hodih naročil, nekaj so še nasprot naredili. In je glih gospa, ni še bilo pečen lepo, da nisem mogel, ni bilo preveč za pojest, ker da reče, bilo preveč za pojest, lahko prijem to, pa na predavanje.
Pa bi znali, da se mi ne, noge vlupiti. Tako da tudi preko tega nas intuicija ščiti. Preko tega, da v srcu druge osebe včasih kakšna tako stvar, kar naenkrat samo neka ideja porodi. Lahko dam en primer. Jaz sem pred leti želel z mamo odnos še malo bolj red spraviti. Mama super odnos. Ne, takrat je bil ok, ampak ni bil pa res tak v redi. Pa sem probil 2-3 leta, ona na vse pre tega, dejmo še to, pa cvetja nos, pa kekse nos, pa vse, pa neč pomaga. Pa sem pa en dan v Tivoliju, se nekaj, zdaj pa res, jaz sem dal vse od sebe, zdaj pa če se kdaj še kakšna stvar tukaj izboljša, z veseljem, drugače pa vidim, da ne smem z glavo skoziti, treba ena stvari tudi znati spustiti. In isti dan, ko sem to rekel, me kliče mamo, pa me ne kliče tako pogosto. Pravi, ej, Andrej, a imaš ki cajta? Sem rekel, za, je prav, daj pri domov, rada bi ti par stvari bi te rada povedala. In sem šel do nje domov in vse tisto, kar sem jaz prej probal, nekako, ne, tako sem dobil podarjeno. Ker sem jaz dojel svojo lekcijo in v istem momentu, ko sem jaz svojo lekcijo dojel, je v njenem srcu intuicija sprožila. Ej, pokliče Mirajo. In zato je tudi dobro to vedeti, da skladno s tem, ko mi svoje življenjske preskuse polagamo, tudi včasih, ja pa jaz to bi to treba manj domačim povejati. Ej, če boš ti na prav način delovala, podeloval, avtomatsko bo drugi to. Sicer malo se bo bran na začetku, ali bo pa intuicija zelo, zelo močna, tudi ne bojo mogli se izogniti tajnim stvarjem. V Bhagavad Giti, v sanskrtu citat, pravi, znanje, spomin, pozava, pride strani intuicije naše v srcu. In včasih kaj pozabiš, eno gledaš nekoga ali pa se pogovarjaš o sodelovki, z njo si delala skoraj 30-40 let, pa se ne moreš spomniti imena, vse veš o njej, kje je živel, vse veš, ampak ne moreš se spomniti imena, ni variante. Včasih pa kar od nekaj pride, ti ne moreš verjeti. Ne? Tako da, jaz na predavanju pred leti v eni šoli predaval sem, na koncu predavanja takle gledali učiteljice, nazaj so hodile, tako male korakce, pa so rekli, kak ste točno vedel, kaj morate reči, kak ste točno vedel. Točno unga ste gledal, ko bi treba gledati, takrat, ko ste govoril o pijači, ste točno unga, ko pije gledal. Pa labi zdaj rekel, ja, jaz sem tukaj vse veste, jaz sem ta guru, pa avatar, pa jaz to vse vem, pa poznam preteklost, prihodnost, pa sedanjost, pa vse. Lahko rečeš, lejte, jaz sem tukaj preprosto hotel s nekaj pametem narediti, druga pa tak praviloma pride s strani intuicije. Je pa res tudi, da ne, zakaj ima dohter lahko dobro intuicijo, res dobro intuicijo. Več kot veš o nekih temah, več boljš boš tudi, začneš še si spiti v šoli pisati na blef čist, mikrobiologija, jedrska fizika, berem sportske novosti, jutra do sutra, vršanje če bo pomagala. Tako da je treba tudi vložiti nekaj v to, se pravi, čim več energije vlagati v to, da probaš biti na razpolago tudi svet okrog sebe. Ena resnična zgodba je, to danes pa kar govorimo je v tej novi knjigi, Moder človek se ne stara, moder človek zori, pisanih na malinko zdaljši način. In resničen primer, en filozof je prišel na obisk v en hram v Indiji, pa šel takoj do vodja hrama in rekel, dejte vi tukaj veliko veste, ne sem slišal, da ste z njim čitam, dejte vi meni povejati točno, zakaj gre, imam par filozofskih vprašanj za vas. Videl pa ta modrec Deniglih v pravi zavesti prišel, ne, ta učitelj, ta gost, je pa sploh vidite pravilo, če želiš prodohti res kak na svet dobiti dragocen, je treba biti spoštljiv, pa ponižen, pa sploh pri modrih svetih ljudeh. Ne moreš kar tam prijeti, pa zdaj pa, ampak je treba pravo pozicijo se spraviti. In je opazil on, da ni dost spoštljiv, ponižen, pa je rekel, dej, nimam za več časa, pet tjale dol v onem, ko oltar puca, pa korošca tam presaja zoni, ko prah brisa, tam ti bo on povedal. Pa kuk je rekel, ne moreš to, pa jaz, to so filozofske stvari, ne more tam je eden, tam je en, pa en prah tam, ne moreš, nekaj tam rožce presaja. Je rekel, pej tja, če hočeš, okej. Prije k njemu, on dolje je imel pa za narediti veliko, za pomest, še za delek, pa za rože za vid. Pa je tudi rekel, lejte, jaz bi vam zelo rad pomagal, sem zelo imam tukaj nujne stvari, ne morem zdaj prelagati, red mora biti. Tako da lejte, dejte, čez urca bo pol dve urce prite nazaj. Pa ne morem prav, če sem tukaj, le sem iz Kalkute pršel, pa ne morem zdaj tle, če sedeti pa čakati. Ono pa reče ta gostitelj prav lej, ampak če boste pa pomagal meni, lahko pa prej, ne, ima pa prej fertik. In res ta gost mu je šel, ne, s težkim srcem. Mene oček sem jo mali rekel, ti, da te spraviš nekaj delati, res moraš biti mojster, ko pa nekaj začneš, takrat pa narediš vedno perfektnost. Zelo dobre stvari. In kako nas ego veliko blokira. No in to je bilo pri tem gospodu tudi, ko je začel delati tako s težkim srcem, pa urco, ko še malo delata, na koncu prije ta gostitelj do njega, pa mu reče, no, lejte, nekaj ste hoteli prej me vprašati, povejte, kaj je, zakaj tako še ne šlo. Ta gost pa cel zmeden, pa je rekel, vete, kaj ni mi jasno,
Ko sem prišel sem, sem imel toliko vprašanj različnih. Zdaj, ko sem pa rožce vam pomagal saditi, so mi pa vse stvari nekako jasne. Jasne postale. Vse stvari jasne. Vidite, zato so bili včasih ljudje veliko modrejši, ker niso toliko tuhtali, kot danes tuhtamo, niso toliko diplom, magisterijev, certifikatov, pa ne vem še če so imeli, potrdili, ampak so imeli preprosto zdravo kmečko pamet. Moja od bratranca babica je bila na trgatvi pri nas pri stotih letih njenih. Pa so še rekel, dejte tole ajmerom, jaz ne sem pust miš, da ne morem miš, da sem stara. Ne? Pa so, ja pa da nauta gospa, pol mama, ne? Da nauta padla gospa, se, lej, prav, ali bom padla tukaj po vinogradi, ali padem pa doma po štengah, ali pa v spanju me pobere in rek, izredno pametno sebo. Izredno modra, ne vem, če znala brat pisati, nisem če zihar. Malo verjetno znala. Ekstra brihtno sebo. Tako da je... Zakaj so evo spoh svetniki zelo intuitivni? Videli so prihodnost marsikoga. Dobesedno videli, priješ do njega, ti marsik je lahko pove. Zato, ker so tako čisti. Zato, če bi hodili mi tudi probati intuicijo krepiti, če sem jaz zdaj tukaj cel na, ne vem, na tam na špricerju non-stop, pa na... Ne, vse zapackaš, zamažeš. V sanskrtu isto en citat pravi, nekdo, ki je obvladal svoj um, nekdo je, ta oseba je v stiku za, se pravi, z intuicijo, znati dušo. Zdaj pa um obvladati pomeni pa biti polno zbran, znati in jezo kontrolirati, usmerjati, obvladovati in zamere znati obvladovati pa pozdraviti in želje svoje znati usmerjati. Kar pa tukaj ono, če poznate kazga, da je res to. Čeprav vica ljudje z leti naravno ste, ono, telo se malo umiri pri večini. Vidite, so dve opcije, ali si bolj star, bolj nor, ali si pa bolj star, bolj briht. Ona tretja varianta večinoma ni. Ali gre v modrost, ali pa v norost, malo gre dorečeno. In to v modrost zelo, zelo zdravo. Zelo, zelo zdravo. In zato, ja, iskrena želja pomagati. Iskrena želja pomagati. Lahko meni resnično zgodbo povem. Evo, tudi primer ene gospe. Šla je na... V en hram je prišla v en templju. Pa se pri vratih prekloni, ne, pa takoj, ko se prikloni, so pa v večini hramov, v pravoslavnih centrih so, kak se reče, so podobce, pa kak se reče? Ikone. Ikone, ne, ikone. Potem tudi v drugih hramih so, recimo, ikone, pa moriti ustanoviteljev teh ali posvetih ljudi. In ona se tam prikloni, pred ustanoviteljem so pa, se pravi, pred njegovo ikono so pa copati njegovi, ne, kot simbolično, da je tam zraven, da se copate oblečejo ga, zapit mu dajo na redni bazi kozarce, sicer tist, da bi zmanjkalo, da je hrana, če kjer drug ne pride, pa pobere mi. In ona, ko se prikloni, čuti noter glas, vzem copate pa pej. Gospa, ona, baš dopuštena, gospa, reka, kao, tako, ne mora zdaj hrano kradet, kam sem pa, pa bi pomislil, pa se na hitro se vstane, pa se, ne, gre van, misla, da se je meša. Pride spet, znači, spar tedno nazaj, spet, ko se prikloni, je reče jasen glas, vzem copate pa pej, odpeli jih ven. Ona spet, pa ne morem tukaj zdaj tem pokradet, pa kaj. Pa se pa stvar še enkrat ponovi, tretjič je pa že pogledala okrog sebe, če kjer gleda, ne, nikjer nobenega. Si misli, sej sicer sem nora, ampak vzame copate, v taškice hitro noter. Ni se pol vračala 2-3 mesece v ta isti hram, ker je bilo naroden. Pol pa eno noč sanja tega istega, se pravi, osebo, za katero je ne, svetnika, in ji reče, zdaj pa ne, se copate nazaj v tem. In nije edino nič jasno, ne, zakaj se dogaja, sicer tukaj zjutraj se zbudi, gre v hram, copate lepo diskretno položi nazaj. Pa sliši v pogovoru z eno od dam, ki tudi v ta center hodijo, da so v tem hramu bile neke goljufije v zadnjem času, da so neki goljufali, da so neke, neke kradli, pa neka politika. In je tako to ona razumela, češ, da, ker se je to dogajalo na svetem mestu, da ni hotel biti ta, pravo, gledajte, sploh osebe. Vsak od nas tudi vidite, če ste brali že kaj o izventelesnih izkušnjah ali pa o te near death, se pravi bližnje izkušnje smrtjo. To so ljudje, nekateri so svoje, jaz sem eno tako podobno izkušnjo, svoje telo, prav, ne, to je druga tema sicer. Kot da zgore vidiš svoje telo, tako 2-3 metra, so ti je bila čudno, kaj se je to tam. Pa se obrne v spanju, gledaš v zgore, so, ni bilo jasno, zakaj to gre. To zato govorim, ker je, ljudje danes ne zaznavamo nič, vidite, če ne bi imeli aparatov, te za UV žarke, za rentgen, se ne bi nič ne ve, zakaj se gre. In zato, če pa se, so pa procesi, vidite, mistični procesi, ki pomagajo človeku razvijati sposobnosti, drugi misli brati, to se da razviti. En fant v Sevnici je imel
je s pomočjo, se pravi, kaj to pomeni mistični procesi? To pomeni dolgoročna meditacija ali na, neko, ali na eno točko, ali dolgoročno postenje, tisti, ki se postijo ali pa postite, malo dle, točno vidite, da s tem se senzibilnost človeka zelo, zelo krepi. Potem so, ne vem, jogijske poze, ker človek dlje časa v isti pozi, to, s tem si in um miriš, in fokus, in to vse, se pravi, intuicija zelo, zelo krepi. Najmočnejši faktor od vseh je pa to, da je dobrota ali pa svetost. To najmočneje ukrepi intuicija. In, kaj dobra dela, ne? Predvsem želja nekaj dobre stvari narediti. Dobre, se pravi plemenite zadevnost, pa biti na razpolago tudi v življenju, naravi, kakor kaj tem reči. Tudi si nekje, ne boš zdaj živel za sebe, pa za svojo glavo, ampak da probaš nekaj pametnega narediti. In boš stalno lahko na koriščen za kaj smiselnega. No, jaz smo eno super izkušnjo pred leti. Avto sem kupoval na Šaleškem, pa rekel sem si, jaz hočem enega Passata, bi imel srebrnega, tak, da ni preveč rabljen, pa avto plin, če se da, da napije, ne velik. In grem par dni zatem na internet, točno Passat, srebrn, avto plin, Jurija, je ocena, sem ne more biti to smešno, to je samo predelava, je toliko. Sem šel po mehanika, ki tudi pozna različne zadeve, da me ne bi krog prinesli, in rekel, čudno, tole smešna cena je ok. Pa ta prodajalca reče, jaz, vete, avto vse tik tak, edino kar je, vete, zmer je neka stvar, zmer je nekaj, je rekel, Jermen, ne vem točno, kuk, ali je, kdaj ga bo treba zamejati, tisti, ki ne poznate tako avto, Jermen ni tako, kot, ne vem, tekočina za šajben briserje, tisti, kot, ne, kot preš, moraš zamejati, ne mora se sam pogledati, če škaj pa lipa dotočen, ampak kot preš, moraš zamejati. Je rekel, ne vem čisto točno, ker jaz sem ga kupil prej od enega iz Brežc, nimam kontakta njegovega, ne vem pa, ali so kilometri realni, ali je kaj to čaro, ne, tako da ti ne moram reči, lej, zato skrb sam. Pa kamor, ko sem prišel, so me ljudje vsi spominjali, ne, ti kaj pa kaj, ne, Jermen si kaj, ne, sem rekel, počaki malo, kako zdaj to zdaj, ne, zdaj pa neč ne vprašaš tam za zim, za gume, pa za fergazer, pa vsi za, ne, vsi za Jermen. Pa jaz, večina sem se sam vozil, pa sem rekel, tudi, lej, nisem glih, takrat je bil nek ziharaž, da nisem tudi narjen, no nekaj to, da bi zdaj kar takle na suh dal 200 evrov za nov Jermen. Sem rekel, neče, ajde, malo še upam, da še nekaj časa, gremo malo rizik, malo preveč včasih. In pa smo šli pa na en festival v Brežce, v Srbijo, Fruška gora, to je dole Vojvodina. Sem pelil pa poln avto kolego in me začne zjutri pa neki, ej, kaj če se ti kaj zrmijenom zgodi, dolj na poti, šmel kjer ga na grbi, si normalen, se špilaš z sodo. Pa ono sem se malo boril, rekel sem zdaj, kaj ono, nam tvegat, nam upam, ono tak ne pere. Zdaj pa spet, da pa zadnji dan ni pa nihče od njih avta imel, da bi zdaj kjer od njih pelil, odpovedati ne moramo, ne bi bil tako prav glih. Pa da jer nam ni težko za mene. Ni težko. Ni težko, sam treba dinerčka dati za to, jaz sem pa takrat malo bil ono, kot nek pol študenče. Pa sem šel pa v Ljubljane tukaj, pa sem prav rekel, evo tako, zelo redko, da sem se tudi kot mlajši, ono kakva molita, ne pride smo upoštevo. Taki situacija, ki pa res zagusti, kot takrat pa človek bi ono naredil vse, sam da se, kot je prosim, da ne bi rad malo venga na grbi tukaj, dej, če se da, da dolj pridemo do Srbije pa nazaj, ne, pa takoj, ko pridem nazaj za mejem, tali Jermen, ne, 100% majki mi, ali pa druga varianta, dej, nekak bi rad te lastnike prejšnje avta srečo, da jaz nekak zvem, ali so realni, da ne bomo zedno, ne vem, po desetih, tavžetih kilometrih že mejem. Pa nismo jih, njih pa res preklit, ni na meni številk kontaktov, nač v teh lastnikov. No in gremo z Ljubljano proti Obrežju, na Obrežju nekje 20 avtov v vrsti za čez mejo, iti najprej da še mejo. Pa vidim tam pred te prvih avtih dva v markirkah oranžnih, hodsta med avti. Še mislim nač kot zdaj neka inšpekcija, spet kontrola dodatna. Ko pa vidim naš avto, pa že tak iz distanci nekih 7-8 avtov začnejo tako naš avto kazati. Pa sem še rekel jaz kolegu, ko sem bil manjši, so nas, kot študente, so nas na carini večkrat ono, avto obračali, pa se rekel, ne, zdaj tle poln prtlago, pet nas je, pa kaj, zdaj nimamo neče, če gremo dol na izobraževanje, kaj, ne. Pa vedno bližje, ko grejo tak, ne, on, kolega gleda mena, vzadi tudi, ko pa zdaj bo z nami. In vsi taki tišini pričakujemo, kaj se zgodili, prijeta do avta, se pravi dva v Darsovih markirkah, ta za vinjeta se gleda. Potrkata na šajbo, jaz tak, da nisem gledal točno kaj pričakovati, spustim šajbo, pa reče ta, tale je pa naš. Idem v snih, to je vaš. Ja, tale avto je naš, kje ste ga dobil?
mi smo ta avto imeli prej. Pa je reče, kolega, sam ne me pasati, rekel, ne me reče. Ne? Ne ukradel, ampak to sta bila dejansko dva prejšnja lesnika avta. Vidite, kakšna je, se pravi, kakšna je verjetnost. Ampak vidite, jaz sem eno urco prej, pa smo probali vse. Kak je šansa, sploh ne smeš hoditi po avtocesti, drugače po pravilih. Dejansko sta mi na vrata, tal je pa naš, brez da sem vprašal. In vidite, to intuicija naredi. Zapravo, če človek res iskreno poskuša maj življenja raziskovati, pa razumeti, ono si ti, in brez takih izkušenj ne moreš, jaz bi še danes, koliko sem časih verjel v vsega, kar so na televiziji rekli, pa v knjige napisali v šol, to tako je. Dan danes pa... Misli so mestova, ne? Misli, ja, mislim, vpliva na mar skaj, ne? Mislili, da ste že poslali mislo, ne? Ja, s tem, da zato, vidite, je tudi tukaj. Prav, če boš poskušal malo stvari razumeti, začuti, da boš dobiš maske. Če pa želiš živeti v težki, tudi neki blodni, da je narod žleht, pa da so ljudje blesavi, pa da smo iz opice zrasli, boš pa tudi imel vse argumente za to. To vidite, to pride od intuicije v našem srcu. Ti da polno prepričanje v nekaj, da je to res. To in se tudi nima nihče od nas pravice, v nači mešati nikoli. Ali ti spadeš opice, da si obratno. Mi sicer postavimo danes opice. Ti reči, da si ti. Ja, danes postavimo vedno bolj takšni, ne? Pa tudi, kako pa ločite razliko med umom pa med, evo, pa med intuicijo? To je včasih umetnost. Med mislimi, strahovi, travmo, pa med intuicijo. Včasih težko razumeti. Kako to ločiti? Ne? Kdaj te strahovi nafurajo? Ne, so misli nula. Misli takrat nula? Takrat si miren. Takrat, ko si res miren. Pa takrat, ko res tako čist nenadno pride, krv nikje pride, tak? Včasih to tako čist nerazumski glas. Brez strahov, brez vsega tam. Tak, čisti. Zato vidite, zelo važno, da se tudi... Tak, prebliski. Ja. Je pa treba biti malo pripravljen s tem tudi sodelovati. Mi danes ne želimo spustiti enih stvari iz rok, zelo pogosto. No, kako radi bi. Spustiti. Kako spustiti? Ne? Velika, velika lekcija. Kako spustiti? Tako da, zato dan, ne vem, zgodi začet. Ekstra dobra zadeva za, za intuicijo krepiti. Meditacija, sproščanje, molitev. To so vse zadeve, ki poleg so bilo čistoče, dobrote, to krepijo. Pa, evo, jaz sem se danes prezobil zdravniki tudi, nisem čist bil zihar, ali bom dosti hitr konc, da ga imaš še neko silo vmes, ali bo treba direkt sem iti. Pa sem prav vmes tak, vem, sem poskušal, ono, ne, sem čakal, kdaj bi rekel, zdaj pa dajte s to gor, pa splahnite, sperte, pa pejte. Sem se prav parkrat vmes mogel spomniti, da nisem jaz, ne morem kontrolirati, zelo sploh ne morem kontrolirati. Jaz verjamem, da, evo, da imam zelo še prva spošel celo dva dogodka, da je lačen, da me ne bojo ne pelali na pot in vse lepo vse. Tako samo mogel sem še ene stvari spustiti. Ena stvari spusti. Imel sem včeraj eno čudovito izkušnjo za enim mladim nogometašem, ki je bil hudo poškodovan pred kratkim časom, res hudo poškodovan. In je, je pa rekel mi, dvakrat, trikrat smo se videli, pa sem ga probal v to tudi spodbuditi, da daj probi razumeti, da je življenje, narava, vesolje, kako kakor temu rečeš, da je tvoj resnično veliki prijatelj. In je pred dvema dnevama s takim nasmehom velikim rekel, veš, zdaj sem se podločil, da ne bom več tukaj probal tudi kontrolirati enih stvari, ampak da bom probil čim več meri tudi malo zaupati, kaj mi življenje prinese, ali bolezen prinese, ali prinese tudi, da jih ukradejo, ali prinese priliko, bom probil vse te stvari se naučiti sprejemati, aktivno sprejemati. Ne? In vidite, deluje pa ne samo znotraj naše intuicije, tudi preko drugih so nam stvari velikrat povedane, vse vete, kot so starši rekli, ne, meni mama večkrat, glej, kako se boš oblekel na televiziji boš, glej, da boš, ne, lepo se oblekel. Pa itak, mama to še tako rekla, da sem še največ pol moja kontra naredil. In prijedem televizijo, mi en gospa, ki mi odpre, že na vratih voditeljica v večerni obleki, lepo, jaz oblečem kapuco, lepo nekaj tako, pol športne, pol delovne cote. Ja, Andrej, kako pa ste obleči na televiziji, bo te bili? In mi je pol mogla ona se preobleči, da sem vsaj približno bila za skupaj, ker je bilo res on. Ampak spet ni inteligentno, ne? Ker, vidite, intuicija govori nam in preko spisov modrosti, to, kar je v modrosti, to vse intuicija govori. Sam človek, vidite, če ne želi slišati, ne, najprej slišiš v šoli, ne tega delati, ne kradeti, ne piti, pol slišiš, ne vem še, pol ti še jasno govori, ne vem, starši, pol ti še v glavi šmine kicajta, pol če te stvari ignoriraš, ne, preprosto pa, ne, sploh če telo malo namakaš preveč v kake snovi, ki pomagajo, da počakajo zadeve, da se ne kvari, je preprosto prekriješ, preliješ vse. Zelo šizofrenija, zanimivo. En izmed učiteljev, dr. Boysen, je rekel, da je eden glavnih vzrokov za šizofrenijo to, da človek intuicije svoje ne posluša. On je samega sebe pozdravil s tem.
Vodam primer, a ni butast občutek zjutri, ko ti reče, ko se zbudi, evo tolo, 3-4, večini nas verjamem, ne, če ne hote zelo pozno spod. No, najboljši dan začeti takrat, ko te intuicija zbudi. To je takrat znak, da evo, takrat prijatelj moj na terenu. In če ti takrat si za to, se pravi, če jaz vidim, kadarkoli se takrat ostaneš, pa spet, da ni neka zdaj, orta zgodna ura v polnoči enih, so čudežni, čudežni. Kadar pa jaz pod glavo, ja pa ne, tukaj še ne, povalil se. Ne, v pogovorih, zelo, zelo velikrat, primer na vlaku sediš, pa tam nekoga gledaš, pa ja, dej, vse se za nam pa začni. Ne. Sploh, če nima, zelo važno, da, če nimaš sebičnih interesov, intuicija deluje. Zdaj, če bi jaz imel tam, se pravi, eno, ko mi je všeč na vlako, ne bo intuicija. Sploh, da je poročena. Evo, pred kratkim ena gospa pisala na Facebook, kar da nekrat mi začela slike pošiljati, ne, ona, 4 otroke pa mož. Pa je mi že bilo malo čudno, odkje zdaj tam je najdela, zdaj odkje, to nekaj ne more biti v redi. Pa pa po 2-3 tednih, ja, srečala sem svojo dušo sorodno, sem rekel, no, vesel sem, da si to zdaj sem poročeno, ko imate 4 otroke, pa ne, da je redek luksus. Ne, prav tukaj, da sem se z enim v službi, spet leto vsak ima svoje špure, ampak tega intuicija ne bi nikoli pravilno naredila. Tega nikoli. Zdaj sem prej vprašal, če znamo mi odločiti razliko. Intuicija ne bo nikoli rekla ženo prevarja, ali pa otroka pol stane, pretep otroka, nikdar, niti podrazno. Ali pa zlaž se tukaj, Moniki, ali pa niti podrazno, ne. Ali bo vedno čiste stvari, razne ekstremno redkih primerov. Se pravi, kje se je pravi, kje se je smiselno zlagati? Zdaj, če bi tukaj prišel eden na vrate, pa reči, tukaj iščemo vse na 40, nekdorkoli na 40, bomo ga odpeljali, pa ne vem, v lager. No, bi zdaj rekel, ja, tukaj na sejenih, ne vem, po moje smo bih tam nekje, 39-40. Ne, ampak boš rekel, ni tukaj menega, tle imamo ping-pong mesece, pa tle sem gitaro prišel, imaš špiler, pa malo se zmrelo špilem. V takih situacijah ja, drugače pa so to zadeve, ker ni se prav smiselno to delati. Potem, zanimivo, intuicija celo pozabo da človek kdaj. Ste kdaj se s kom tudi pogovarjali, da se človek ni, ne vem, ste mu nekaj naredili, pa rekli, pa pozabil, pa človek pozabil. Jaz sem imel izkušnjo, smo šli pred leti v na morje v Zrče. Pa smo bili mladi po Tumasti in smo se nekje švercali v enem manjšem hotelu. Pa je pri prijateljih na skrivaj, pa je šefica to zvedla in nas je zjutraj pričakala že daleč. Je kričala, vreščala, barabe, barabe, prevaranti, naše torbe so bile tam na tleh. Pa znanci je mogli plačati pol njim, ne vem, za vsa zgodaj 50 evrov kazni. Itak mi smo mislili, znači mladi, evo, tle smo se, on je pač plačil tam, mi smo se, rešili. Pa pa, ko sem začel pa malo knjige brati, malo k se prehajati pri enih 25-ih, sem se pa spomnil malo ljudi, kjer sem sploh videl, ko snehal, alkohol pik snehal, ne, te druge stvari, sem malo probal vsake te cajta. Se začneš, malo se ti začne tudi, malo se začne vest, ne, intuicija pa bo ni vest, drugimi besedami. Me je začel pa malo vest, vse osebe, kjer sem prizadel, sem se jih spomnil. Tam si tega prizadel, to vse vidite, od intuicije pride. Zato tukaj veliko ljudi v zrelih letih, sploh v zelo zrelih letih, če ne živimo čim bolj čisto, ono te zbije v neki fazi življenja. Lahko začneš ali fejs pozabljati, ali postaneš pa fejs nervozen, če to lahko zelo hitro. Če tako probaš, vidite, ne bi mogli ljudje biti mirni, če ne bi imeli fejs lepo ali pa vsaj približno lepo v življenju urejeno. Drugače tako ali tako ne moreš. Ker vedno to sami lahko potrdite verjetno, z leti vedno več tudi težav prihaja človek. To sicer, kar je ja, pa bom pa v penzi, če si ti živel na čud način, o, prebava, slabše dela, spomin slabše, finance, ono so in je. Zato se pa vidite, nobenem tudi ne meša intuicija v njegovo življenje, nobenem. Ampak pustiš, ok, če res nočeš, sicer težko na dolgi rok, ono, to ni dobro za tebe, ne za nobenega drugega. Hotel sem pa to meni, da jaz sem pa čez čas opazil, da ta gospod, ko je plačal, vedel sem, da je plačal za nas, takrat kazni. In sem ga našel, na videz tak se, malo se poznamo, glih oddaleč. In sem ga klical, sem mu rekel, lej, ti si takrat dal 50 evrov za mene, povej, kak račun imaš, da ti vrnem. Nisem. Se je, lej, ne vem, če sem preveril pri 3 prijateljih, 100% si dal ti. Nisem. Pa ti, zihr si dal ti. On mi pa klikne. Da je tudi, lejte, on je takrat očitno te finance mogel, nekako je mogoče malo premalo takrat daju, ne, za mladinske organizacije, za mladinske, ne vem, projekte. In je... 60% ne, jaz sicer sem vsem, eto je to, vidite, jaz sem vsem sicer vrnil, ampak je, ne bi mu končil fazi niti rabil. Ker je pa takrat njegova tudi pot to, da je tam nekje, ne, nekaj doniral. Ne,
Zato vidite, to lahko dam tudi kot primer, če mi res odnosili do nekoga, da smo z nekom neko zamero imeli neko tako nečisto stvar, pa da si res ti dal vse od sebe. Če si res ti svoj izpit položil, bo tudi v njegovem srcu intuicija ti pomagala, da bo ali se bo kar nekrat premislil ali pa pozabil, ali pa primer tožbe. Vidite, se časi zadnji meni se kar nekdo premisli. Sploh, če se ljudje res odprosi ali pa če so čisti motivi. To lahko vplivaš na distanco na druge osebe. Tako da... Zelo smo potesani. Ja. Pa bolj ko, veliko bolj, ko bi se mislili. Ja. Veliko bolj. Zelo imamo paziti, kar mislimo. Kar pa še nekaj delamo. Je, celo kar mislimo treba paziti. Celo kar mislimo. Celo kar... Lahko nam primer... Zdaj, da nisi zivo v vojno, če so ma to, ma eno isto mislimo. Je. Celo do vojni pride. Ste bliže na kakšnem romanju? Mogoče ste bili. Jaz sem v enem svetu mestu, za kjer ga veljam, Majapur se imenuje, da je, že samo če misliš s tobom, dobiš takoj, se pravi, reakcijo za to. Se pravi, dobiš pokepi. Ne? Jaz sem recimo ekstra, tako, samo slabo sem mislil o enem učitelju, ki me veliko s tega naučil. Sem dobil takoj reakcijo za to. Mislim, sem zgubil sposobnost nekaj pet, recimo reč, kar lepo pojem. Takrat on dan se šel nekam, da bom pel, je bil fertik. Verjamem, da je bila reakcija zato, da sem slabo razmišljal in sem kar malo po malo zgubljal lastnosti in kvalitete. Tako da premisli se vse, tukaj se vse začne. Ne, in je... Če lahko to želite, če slabo misliš na drugo, to je želite. Če tak... Če izrečeš. E, to je super, če tak gledate. Sicer je tudi rečeno, da v teh časih, ko smo tak ljudje haugrasti ratali nekateri, da ne odgovarjamo za svoje misli. To je pa v vedskih spisih napisano, da za postopke. Ker prevlastno smo taki časi so, da nam je že nekako imamo že v prirojen to, da imamo. Ampak če pa tako razmišlja, to je pa tak zmaga. Ker lete, če človek, vidite, sploh ko te življaje stisne, je takrat težko, evo, ko zboliš ali pa prezobo zdravniku, je težko imeti hodov pozitivne misli, ko si bo malo tak čošek, kot stisneš. In če pa treniraš tako, kjerkoli si lepo razmišlja, boš tudi lahko zleti, evo, dokler veš za sebe, boš stalno lahko lepe misli. No. In sigurno nimaš kaj skrbeti, verjamem, na večjih nivojih. Tako da, zelo važna zadeva tudi za intuicijo. Absolutna dobrota, smo rekli, se pravi, ne nasilje na vseh nivojih. Do nobenih sovražnih misli. Nobenih sovražnih komentov. Kaj mislite pod absolutna dobrota? To pomeni, dobro vprašanje, to pomeni... A je to mišljeno matematično. Absolutna, ni negativna, ne pozitivna dobrota. Definirajte to. To pomeni nekaj, kar je za vse zgolj in je izključno dobro. Ali pa lahko rekli temu više dobro vseh nas. Leta, dan se veliko ljudi, tudi tema, na kjer smo že mislili, imeli tukaj, kako bi dober, a ne naiven. Veliko ljudi, vidite, evo primer, Adolf Hitler, mogoče čuden primer. On je bil do svojega naroda ekstra dober. Ja. Tako lepo, ki je on govoril o ženskah, o otrokih, pa o naciji, to bi praviloma vsak bi rekel, pa to je to. Ampak kakar da cena za ostale narode? Ne, strašno. Zato je tudi, vidite, to treba raziskovati, kako biti resnično dober, kot žena, kot mož, kot učitelj, kot človek, to so vse znanje o tem. Kako? Lahko biti dober, dobre. V slabem. V slabem treba se kakrati. Ampak lahko spet tukaj, vem, kaj razumem, kaj mislite, ampak tudi dobro, slabo je tudi nekako, evo, malo filozofsko, težko reči, da je nekaj dobro pa slabo. Ker lahko vidite, da... To je to, ampak primer, jaz vidim, da ko je bilo kao slabo, ko so me ljudje fejs kritizirali, ko so me nagajali nekateri, ko sem bil v težavah, takrat si se največ naučil. In zato tukaj težko reči, da tudi, ko se nekaj slabega dogaja navidezno, je to prilika, ali se lahko človek zagonca takrat, ne, lahko se obesi nekje, lahko se pa nauči take stvari, ki se jih ne bi nikoli mogli tukaj v Atlantisova, ne, v žakuzi naučiti, tako? Ja, samo Hitler je imel slabe misli. Ker produkt misli je delo. Rezultati dela so... Ja, so bili, zato, leta, je absolutna dobrota, pomeni nekaj, kar je v dobro vseh živih biti. Lahko dam, evo, za en čuden primer mogoče. Imamo, iznašli smo biološka tudi zdravila. Jaz se za človeka super, zdravilce pravijo, da pomaga, ampak kakaj cena je bila pa za, ne vem, za večinoma so te zdravila iz živali narejena. Ne, pa so, ne vem, včasih stotine ali pa tisoče bobrov nekaj mogli potovčiti ali pa opice ali pa ne vem česa. In je... Pri hrani na druge načine isto. Kako je Hitler bil dober, kot to mož mladih poslal vojno? Na zadnje 16-letnike pošiljali vojno. Ljudje, da bom pravilno izrazil se. Jaz pravim, da je bil on za njegov narod, za oze krok ljudi, je res lepe stvari govoril, ampak cena za ostale je bila strašna. Za narod, za rajo, ni bila.
Glejte, podarek, se pravi, on je bil za, on je o ženska zelo lepo govoril, on jih je postavil v not ustave, on jih je zelo na, ponosna, na kar spet ni zdravo kot vodne. Ampak zadnje je ubil, da to bi, koliko je del rad, to je čist mislim. Glejte, nisem na lepega primera, bom bolj pozoren pri primerih za naprej, ne, hotel sem podariti, da je, evo, tudi Gandhi lahko dano primer, evo, za njega smo si slišali. On je tudi, se pravi, vidite, poučeval apsolutno nenasilje pri vseh. Ne smeš nikoli, on je celo povezavi za Judi. On je rekel, da, evo, to je isto z intuicijo primer. On je dal, on je rekel, da naj se, da se, da naj se prostovoljno predajo, se pravi Hitlerju, tudi Indici pa Judje, da, da bo njega res zapekla. Se pravi, da bo njega intuicija zbudila. Ampak on kot oseba, ki je bila znana potem, da ima izrazito, se pravi, demonsko zavest, ali pa res zelo, da je ona. Ironija, da na zakon ne si umrl. In, in zato je bil rezultat, zato je bil rezultat, se pravi, vidite, ni bil dober rezultat. Ne, ni bil dober. Zato ni bil nikakor ne. In je tudi Indija še danes trpi določen tel. Zato tudi, evo, se pravi, apsolutno ne nasilje, ni v nobeni modrosti predpisano. Koran predpisuje pravi, primer, če prezor en sem razbijat, no red, ne moreš biti, o, ok, priča, lepo, ne. Krščanstvo isto, ne. Vede isto, prav, če je treba, včasih je treba nasilje uporabiti. Leto, ampak to smo dali, obrambo se pravi v zaviše dobro, ladan primer spet čudno. Težki citati sicer, ampak je pravi, če lahko rešiš državo, boš tudi vas, recimo, pod narekovaje žrtvoval. Ali pa da rešiš familijo, boš, to sicer se lahko kruto sliši, ampak je, zato vidite, so, vsaka situacija je taka precej in je, mi pa dan zelo naivno življenje pristopamo. Pač kam tam slišiš in je pa zanimivo, da človek, če ni žleht, preprosto veš, kaj treba narediti. Zraven, da še malo tukaj priješ predavanje, poslušaš, nekakšno knjigco dobro prebereš, si vzameš čas za sebe, greš malo naravo, in verjamem, da ti bo vse, vse boš tudi vedel, kaj resnično radiš. Albert Einstein je bil slab. Kdo? Albert Einstein, znanstvenik, Einsteinova teorija, relativiteta. Ko je pisal svoje želje na koncu, se obrnil s pismom, Mileri Marić, teorija sramote. In to, ko preberate to knjigo, skoro vas pripelje do joka. To se pravi, kot znanstvenik je bil nekaj, kot človek je pa bil slab. Vete, ste opazili nekaj dobro. Svojo ženo je komuniciral, napisal je pismo, da od tistega dneva, od tistega trenutka več ni njegova žena, oziroma žena je bila, imam tu vsak dan, da pripravi kosilo, da mu pripravi dve obleke, nikoli ne gre na sestanke in to je napisala avtorica Emanuela. Ja, to je cena za genija, vidite. Milena Marić je njemu veliko Mileva Marić. Mileva, pardon, je pomagala veliko matematiki. Ona je bila veća matematika od njega. On je na račun, je zelo veliko teorija. Ja, tako da lete. To je njegova, to je njena teorija. Tako da lete. Načba čuvena, hitrost svetlobe je ljena teorija. Ja, v bistvu mi gospeli. To je ljena teorija. Lahko je nekaj, ki ste že to umeli. Zakon ta. Se opravičujem. Zdaj je bio Mussolini i Hitler. En film su prikazali. I ko pogledate, u principu tamo, kjer vrsta uničuje svoju vrstu, su produkt tega slabe misli. Slabe misli, pa lagi rekel tudi, da je popolno neznanje rezultat. Se pravi, če bi mi vedeli, mi smo vsi del tukaj, vidite, ista familija. Vete, kaj je celo upisano v sanskritu, da nas v zgori, ali pa da nas vesolje, da smo vsi tretirani isto, da ni človek, neč več od ostalih živi biti. Drevo, pes, krava, mačka, celo komar, nismo neč več. Človek pa tudi, vidite, sicer Hitler je to delo na... Danes delamo mi isto stvar, sicer to je stvar, tudi vidite, kak, kdo to trenutno vidi. Mi danes smo podobni, dajte, kakaj delamo goloseke tudi v naravi. Tudi se, to je veliko tudi nepotrebnega nasilja nad tem. Kaj se dela živanje, to pa še posebej. Zato pravim tukaj, vidite, tudi dobro, da smo to odprli. Človek tukaj bolj kot razširi ta krog, se prav sočutja, na vse, kukor se da. Zdaj spet, če, ko hodiš po celi, avtomatsko neko nasilje je prisotno. Ampak bolj kot probaš delovati, resnično ne nasilno. Praktično, kukor, ono, ne komunicirati, kako zdaj, mi se pogovarjamo lahko isto intuicijo. Čutiš vsaki dani situaciji. Ker je to nagrada tudi lete, reče se, da je zapravo vesolje nam vsem, vsem do vseh nas dobronamerno. In če hočemo tudi z njim komunicirati, moramo sami taki postajati. Jaz ne moram se slišati zdaj z Putinom ali pa se, ne vem, z Pahorjem, če smo na nivojih čist različni.
Razumete? Če bom pa sam probil neke lastnosti ali pa misli ali pa želje razvijati podobne, bom pa tudi sam lahko na ta podoben nivo pršel. Tako da je tudi zaradi tega, vidite, tudi ta teorija relativnosti, spet vsak ima svoj vzorni kot ne, situacije ali pa tudi evo, predavanje, vsak po svoje razume. Hkrati pa je tudi ta pogled, da je vse relativno, je tudi lahko naredi veliko škode, ko pa koristi. Gledajte, gravitacija je univerzalna, je tako? Matematika je univerzalni zakoni so to. In tudi verjamem, da je dolžnost naša kot ljudi, evo, da malo raziskujemo neke življenjske zakone, katerim nas bo vedno intuicija usmerila, k boljšem razumevanju sebe postavi. Vedno. Kako? Te zakon bolj pa pravilno uporabite teorij, mislim, bolj pametno. Ja. Tako se zlorablja, s moranjem, moranjem. Se zlorablja, tako tako bolj pametno. Ja. Ma reči mi najprej, veliko naredila. Ja, tudi lete. Ima to pametno uporabljeno. Malo kot zanimivost, v starih spisih je opisana atomska bomba že pred 5-6 tisoč leti, da so že takrat imeli to. To ni danes pognitavščina, ampak da so takrat to že imeli mistiki, modrici, ki so lahko direktno na eno osebo usmerili to, da je nekoga bomba uničila, ni pa nihče drug trpel. Da so to imeli svečeniki tako možnost, tako možnost. Kot pred več tisoč leti. V obliki energije, v obliki energije. So prav, še danes nite imate v Afriki, imate vuduje, imate črno magijo. Recimo primer, če kdo zelo pogosto, tudi še danes vidite, če imate zelo veliko nasprotnikov, lahko drugi, zdaj to ni fajn imeti kot izgovor, zdaj, da boš vsak dan, ko imaš slab, da se na druge izgovarjaš. Ampak če imaš res veliko nasprotnikov, ki res grdo o tebi razmišljajo, se ti pozna ali na tem, da kar nekaj, da ti herpesi rastejo po obrazu, da si izgorel neverjetno, noč na more hude. Tako da je, časi so predvsem v obliki se prav, misli, nek zvoka, rekli se je bramaštri, v obliki misli. Se lahko tukaj že naredimo test, se pravi, če bi evo, cela soba tukaj, da mislimo zelo slabo, ko pride notri Monika, si, jaz vam govorim, kak je, ne vem, kaj se je naredila, slabo, ona bo zikr čutila tukaj, da je slabo. Če pa vam povem, kak je tam me otroke rešila, pa kak je tam me hranila, se to vse čuti. In močnejše, kot so... To je referenc našega vida. Ne, misli. Gledajte, misli so... Ne, misleni most. Kakorkoli temu rečete, lejte, mi poznamo, mi predvsem petim elementom glavnim dajemo fokus. Ogen, zemljo, pračujemo pa nekih teh 108 elementov v periodnem sistemu plus. Ne poznamo pa toliko elementov subtilnih, to so pa misli, je tudi element. Razum je tudi element. Ki vidite, to se pa zdaj postopno raziskuje. Postopno to, ne vem, metafizika, te stvari raziskuje, kvantna fizika. In je pa vse to opisano že v spisih modrostih vseh. To so že imela, ne, to pomeni. To so vedno imeli, ja, samo zadnjih, nam sploh krščanstvo nam je, ali pa zahodni svetu so nam prikazali, kot da smo mi tukaj za 2-3 tisoč let, pa da so se čas po jamah plazili, pa da so tam, ne vem, po štiri hodili, to so težke neumnosti, težke bedarije. Mesta so, hrame imate, imate recimo isto mošeje, ekstra stare, stari centri, ja. Imate hrame več, 1000 let stare. Piramide, kakve so nezrejene. Imate knjige, zato pravim, da je svet ena taka, zahodni svet, ena taka velika prevara glede praktično vsega. Polet na luno, zanimivo. Tisti, ki vsaj malo veste, poznate v fotografiji, pa še očajno bote videli. Jaz sicer nisem poznavac tega to, ampak je težko bedarije. Dvojčka, ko so se sula v Ameriki, takrat so muslimani obtožili za to. So velike bedarije. Tisti, ki poznajo malo, kak se stvari rušijo, ne, to so filmi, vse naštino. Seveda. Pol zdaj pred kratkim so dali najavo ven, češ, da so našli hrano, ki podaljšuje 20 let življenja. In to narod sliši, to narod bo takoj pokupil. Pobej pa si te rekli čez čas, da ja, nismo vedeli, tam nismo ni stvari upoštevali. Sicer bo pomrli veliko ljudi v mesec, tudi zaradi tega, tako da ne na te finte padeti. Zato, pa zakaj pa vidite, smo tako naivni pri tem? Zato, ker preprosto mi vse sam na podlagi čutil delamo. Itak nek naziv je. Vidite, tukaj intuicija pa nič ne zbira, človek nima veze, koliko je star. Sploh, vidite, otroci mali, naravno, ne, kar mi prije na pamet reče, njega nič ne blokira. Pa večinoma ljudje je zelo, zelo zreli, takrat, ko tudi vidiš, da nima smisla za nek prestiž, se gnat, pa ne vem kaj. No in to so zadeve, ki če želiš intuicijo zaznati, da se tega osvobodiš. Ne, predvsem pa, kako pa vedeti, kaj reče, pa kaj ne, ne, ker ne, če poznate primer, Breivik je pred leti, en gospod na Norveškem je postrelil preko 50 otrok. On je rekel, da mu je Bog to rekel. Zapravo, da mu je rekel intuicija. Ampak to je veliko. Sam to vidite, to ne bi nikoli bilo, ni nikoli potrjeno bilo. Zato je, se pravi, on je rekel, da mu je Bog rekel
da naj postreli 60 otrok v nekem kampu. Da, vidite, da ne prihaja do zlorabe tega, da je neka intuicija rekla. Modrost priporoča pravi tri mehanizme vedno upoštevi. Se pravi, predno, da si zihr reče intuicija. Ne. Prvo preber v literaturi, v verodostojnih spisih svetih preber. Nekaj, kar je tam čist min, ni moglo tam priti, ker je to ista zadeva, ista instanca. Potem drugo, prever pri ljudeh zanesljivih, pri ljudeh, ki res plemenito čisto ali pa zelo, zelo elegantno pa svetu živijo po teh principih. Pri njih prever, vpraš, najdi v različnih kulturah ali po svoji kulturi res osebe, ki so res čiste, pa vpraš, ali je to res, kar sem tam zanim, sem začutil to, vpraši, prever. Pa tretja je razum, more, zdrava kmečka pamet, more tudi potrditi ene zadeve. Zdaj, če so zadeve povezane ali z nasiljem, ali z neko osebno koristjo, to veš garant, da nima nas skupaj. Samo ste lažni pravi Bog, ali so tukaj lažni Bogov? Oh, zelo pa velik. In vprašanje katerega Boga je osvečal. Ja. Samo lažnega Boga. Ja. Samo svojega. Ja. Ampak spet lete, tudi Bog, če je, ne, verjetno ni zdaj, tudi vidite, mi smo lahko danes si lahko s šalom, pa si lahko enkrat s kapuco, lahko si enkrat z obrito glavo, lahko si enkrat z špegli. Če Boga zaumejiš na to, da je točno takšen, kot ga ti poznaš, je tudi vprašanje, koliko imaš ti pravi koncept tega, kdo ali pa kaj, kaj Bog je in je. Zato mi bi radi sami bili bogovi, zato. Ne, tudi, tukaj je Bog, ja. Tem je problem. In vidiš, ko se pa človek tega osvobodi, ko pa reče, ok, dom tukaj več so na poto, takrat začne pa intuicija intenzivno cepati. Vidite, sveti Frančišek, ni deni. Čudež na čudež, dom Bosko, čudež. Prerok Mohamed, čudež na čudež. Še ga pravopad v vedah, čudež na čudež, ker so preprosto znali. Lahko tukaj dam se pravi resnične primere, parih zgodb. Je, evo, on, kot reče se, da učitelj ve vse, so časih to slišali, da duhovni učitelj ve vse. To se sicer pogosto zlorablja, ne, guru je danes marsikaj zlorabljajo. Zakaj mama ve vse, vidite, otroke tudi? Pride vaš otrok, ne vem, domov se ga je manj nakadil, ne? Mama točno ve na vrati, da ga je kadil. Ampak zakaj je ona to? Ona je dala prvo misel, ko se je začel. Ne. Ja, ne. Tisti celici. Tudi mogoče, tudi vidim, da ste zelo velik, se pravi, učena oseba. Ampak primer, evo, kaj uči v tem sanskrit? Da je mama odgovorna za zaščito otroka in da otrok je tako zaščiten preko intuicije v maminem srcu, da vse tisto, kar mama otroku mora vedeti, je intuicija pove ali pa oče. Pa je pa ona dolžna previdno za njega skrbeti. Do rojstva, učitelji. Do biološkega rojstva. Po rojstvu isto. Po rojstvu mama, isto. Mama mu stvara misli. To mu apsolutno dela, apsolutno. To je to dobro vedeti, upam, to se razume. Se strinjate se. Ja, to, o tem smo govorili, to je v knjigi, v prvem delu pisano. To je še DNK. Pradedi, pradedo, pa celek. Tudi, s tem, da lahko še to zdaj vprašam. Zakaj smo se mi ravno tem pradedom znašli v žlahti, kjer smo se? Ja, smo prej na ključi govorili. Ja. Lete, se mi zdi, kot da se ne vem. Plača ceno. Kdo? Svojega detka. Ampak se vas pa tukaj vprašam, a se vam zdi to pošteno? Zakaj bi se ustavili na nivoju detka? Ta je dobra tema, zdaj ste dobro temo odprli. Lahko tem, vas zanima to. Prav, kada je potegnal. Lete? Ne detka, ne na teti. Dajmo tako narediti, dajmo tako vprašam. Zdaj, z tega vidika, ampak če pa gledaš širše, pa mislim, da je, pravijo, da je. Ok. Da bi... Se pravi. Se rodi nedolžen. Mislim, zato je. Ja. Ne, pošteno, da se starša rodi. Ok, ampak vete, zdaj ste tem odprli. Kaj pa otroki se kot invalid rodi? Težka tema. Zato je tukaj, spet to je enem. Vete, brez tega je težko. Brez tega je zelo težko karkoli razumeti. Spet, enim je to bliže, enim je to, ene kulture tega ne sprejemajo in to ti ni treba, recimo, če tega ne sprejemajo. Ampak je, se prav, uči se, da je vsak od nas kot oseba, kot duša, da živiš vedno. Tudi vidite, se uči kršanstvo, da smo mi duše. Je tak? Ampak kdo smo pa mi? Se prav, telo umre, kaj pa pol, kam gremo mi? Ok, ampak telo je tukaj, kjer ga si imel. Ti dobiš pa nekaj druga. Dobiš nekaj, kaj dobiš telo? Isto, škrbasto, ne vem, ono. Vrš, da dobiš nekaj finega, lepega. Zato je tudi rečen, da smo se mi za namenom v žlahti, v krogih znašli, ki so zelo, zelo ustrezni, se prav temu, kar smo mi prej razvijali, želeli. In da ni nič moja babica, sva slavo je ne šla je pred dvema letoma. Nič kriva, absolutno nič kriva. In danes se pa teh znam ne da ljudem. Spet tudi mi ne iščemo, zato tudi jih ne najdemo, ker če človek išče, bo automatsko našel.
Ne? Spet, to ni treba nikomor sprejeti, če ne želi, ampak je, verjamem, da je tudi dožnost, sploh, evo, ne vem, politike ne bila, pa učiteljev, da daš ljudem možnost, lej, tole se uči, da ne bomo zdaj samo takle skozi mikroskope raziskovali sveta, ker to ni mogoče. Vidite, sodobni svet želi predvsem razdeliti, razbiti na elemente, vse razbiti, države razbiti, familije razbiti. Pravo znanje pa... Ampak pravo znanje pomeni pa povezati, povezovati. Kam tole paše, kam tole paše, kam tale fotosinteza, zakaj fotosinteza, zakaj povezovati. In tukaj vidite intuicija vedno, nobenih razlik tudi. Nima veze, črn, bel, naš, vaš. Vse probati vedno ščititi. Vedno, ko ne veš točno, kaj govori ali um ali intuicija, največjo dobrobit čim večjega kroga ljudi. To ved, če se ne moreš odločiti, kaj je tukaj. Poglej, sem ti koristila na korist več ljudi. To veš, da je intuicija. Ja. Tako da je... Ja, in... zanimivo. Dušo, ter duh, da bi spet tako enako vašem duh. Ok, absolutno, ampak kaj, vidite, duh, duša? Je povezan z virom, z prvotnim virom, ne? Ker duša je delno gor, večinski del duše je gor. In nas je sam del duše. In ko fizično to duša zapusti fizično telo, ona se vrne nazaj svoj prvotni. Če tako lepo razmišlja, kot vi razmišljate, zna biti, da gre tja. Če, pa, če ima pa oseba ali pa duša še želje različne, da bi zdaj pa jaz tukaj še malo bil voznik Formule 1 ali pa, ne, te pa lahko še pričaka formulca za naslednjih 100 let. Ne, tudi tukaj odvisno od osebe. To, ko ste to omenili, pa ko ste prej mislili meni, takšne karakteristike kot oseba razvija ali pa takšne želje kot razvija, plus takšne zasluge kot imaš. To pravi, čim manj želja, ne? Tam greš. Kako? Čim manj želja. Ja, ne, spet, tudi na enakšin, ja, ampak gledajte primer. Čim manj materialnih želja, lahko tako rečemo, ampak gledajte primer. Mati Tereza je imela zelo velik želja, ja tak? Ampak kakšne želje je imela? Dobre želje. In zdaj kaj boljš imeti? Nič želja, pa tukaj sebe na cafu, pa vas ignorirati. Ne? Razumem pa, kaj ste mislili. Se pravi, čim manj imeti sebični želja. In če pa uspeš te želje prepucati, da kako lahko tukaj pomagaš, pa tam, to je pa popolnost. En klub fizikov iz Moskve, pred ne vem koliko let, so naredili teorijo nastanka vesolja. In so tam napisali, znane so že znane, teorija kreacionizma, da je nastala iz ene točke, ki je materialne točke, ki je anhilirala iz ene poze in preskočila naprej. Ne, zakaj ni nazaj? Postavljali so vprašanje, filozofsko. Ampak vidite, tukaj sedem beseda. Ja. In ko so šli, kako je, prišli so do tega, da se je formirala kot človek za naše razumevanje, vendar ni mogla dobiti pamet. To je manjkalo. Potem so naredili teorijo, Bog je ustvaril vse. Budočnost obstanka imamo, gradimo univerzalnim mislima uma univerzuma. To je bilo vredno neko tolmačenje akademika Ljubiše Stojanovića u Novom Sadu. Lete. Je klic od nekih konzili... Jeste tukaj lahko nekaj komentiral? To, lete, ljudje imamo težave, smo prej rekli, s sprejemanjem. Se pravi, jaz bi rad nekaj, po moje, ta teorija, pojmo zaspamo svojo teorijo, pojmo zaspamo svojo. Kdo lahko kaj preveri, lahko kaj od nas preveri. Nihče. Se pravi, in vidite, to se dal prej ta primer, mi bi radi bili, vidite, jaz prej... Bogovi. Bogovi. Se pravi, to je to. Moja teorija. In zdaj bo vsi to pomeli, pa naslednje gra Peščeva teorija, pa knjige po moji bojo. To je vse povezano z blodnjem človeka. Človek je fragment Boga. Nismo božanska bitja. To ja, ampak nismo pa Bog. Nismo. Smo pa del Boga v nas. Eto božanska iskrca. Eto je to. Na prenavi čas mislim, da smo mi božanska bitja. V človeškem telesu. Absolutno. Eno je božansko, drugo je človeško. Absolutno. To je to. Večih je danas odličaj. E, nisem se prebrazali. Tada leta je konkretno. E, nisem se prebrazali. Eno vprašanje, kdo je ustvaril? Evo, gospod je povedal, sprav, nekdo ga je ustvaril, sprav Bog ga je verjetno ustvaril, ali pa višji razum, kar kaj o temu rečeš. Ampak gledajte, nekdo ga je ustvaril, zdaj rekel, kdo je pa Boga ustvaril? Če je Bog, gledajte, definicija Boga je, da ga ne rabi nišče ustvariti, da je smrat, da ima vse, kar rabi, vse je v njem, ni rojen, tudi duša ni rojen. Eto je to, super, lete, zdaj smo zelo lepe, na lepe teme nas je prepolavljali, vidite, in sploh konkretno, kaj je intuicija po domače, vidite, je? Božanskost. Je, piši glas v srcu, ki te vodi, ki te stane, to je to.
Zdaj pa, če ti želiš po svoje furat, izvoli, pol, imaš vse možnosti za to. Če pa želiš biti malo na razpolago ali pa kaj tazga, imaš pa tudi vse možnosti za to. Si lahko resnično desna, onako desna roka. Povezan, pa nima nobena tukaj izobrazba, brat, pisat, nima nobene veze. Nobena, nima veze, kjera kultura je. Nima veze, kjera kultura. Če ne poslušam, intuicijo, parkrat, recimo je bil pritisk, petkaj, čapkaj, petkaj, ne, jutri bo. Točno je bilo na robe, ko nisem poslušal. Vidite, kako te gre. Res, to so stvari, ki dejansko moraš poslušati. Ali jih pa po glavi dobiš? Pa pa tako vidiš, ne? Pa pa tak, ampak to je dobro, dobro znak, ne, da se pokaže človeku. Ker to, če se ti skri, se pravi, to je znak tudi žele, da človek želi razumeti življenje. Drugače mi na to skri, sploh ne paziš, pa prej sah na ključe tam. Če se ti pa zelo hitro pokaže, pa vidiš, ti, ko, kar koli probam, ono. In to je najvišje znanje. Da vidiš, da tukaj res, da smo taki mali pacijenti, ne, kjer lahko res delamo ali super stvari. Ne. Dam tudi primer, evo, primer, stredaj probaj, kjer vam kaj dopovedati. Kakšne stvari, ne vem, o zdravju, odnosih, o čem. Pa nekje teče na polno samo od sebe, inspiracija, intuicija, kukar da se počutiš se, kot da si, ne vem, znanstvenik težki. Potem pa pri nekomu pa, ne, kukar da se, ono, kot da si nepismen. Ne moraš nič. To je tudi za intuicijo povezano. Zakaj je za intuicijo povezano? Se pravi, če oseba, s kjero govoriš, zakaj? Ni odprta, ne? Ker je odprta. In tukaj intuicija v mojem srcu. Daj. Ma je otroci imaš te intuicije. Časi, ko za kakve firme prodavam, tam vidiš. Tako ti gledajo, na kjer te teme predavam. Moš prav, ono je, treba se, ono, na drug način. Da je blokada, da ne pribiješ tega. In to do, ti dobro razumeti, Tita, da ne kriviš sebe. Zid, ne, zid, ja. To ne vem. Ja, pa si tudi koli, vidiš. Lete, zaradi tega to rečejo. Lete, vede učijo, da živi intuicija v predelu srca našega. Tukaj, se pravi, kar reče znanost, da je to železo, dejansko v tem predelu srca živi. Zato, če želite vidca, da vas veliko stvari zanima, raziščite, probajte saj pogledati zorni kot še na ene stvari, ki pravi, ne, to ne moraš vedeti, poglej, reče se, če ti ne veš, ne pomeni, da noben ne ve. In so osebe, se pravi, če bi jaz rad videl, evo, neke, ne vem, medicinske stvari, stomatološke stvari, pet vpraša tam na UKC, vpraš zobarja. Če bi rad na te stvari natančno poznal, ne tam, se pravi, če bi rad v Bogu, ne tam znanje se nekaj sprašati. Oni tam te lahko samo atome preštevajo, pa filozofirajo po svoje. Vpraši sveta ljudi. Ko se omenil medicino, kakšna je relacija v delu srce možgani? Kakšna se Pa, gledaj, v telesu je vse povezano. Jaz vem samo to, da je kot duša... Vi večkrat to, to naredite, to sem opazil. Srce, ne? Mislim, tukaj. Srce, ja. Kaj, to, da je srce agregat za življenje ali možgani? Agregat je duša, živo bitje. Oziroma nad duša, preko duše. Dok je duh v telesu, duša kukrkoli. Ali pa zavest. Dok je to v telesu, tudi srce bija. Poznam primere, kjer je človek brez možganov živel, evo, kot zanimivost. Ena gospa, brez možganov živela. Ni imela možganov, živela nekaj časa. Ni što, se da. Ni imela, to je avtomatično. Ni imela, za telo povrljela. Tudi vidite, tudi človek, ko ima srca v telesu, vidite, pa vse baš vsem živa. Ker je zavest v telesu. Sam to se vrlo zvada. Možgani in srce. Kaj so se? In možgan je, možganom je dojadno človeku, taki in je rekel. To je filozofija unika prodaja. Ne, zvaš, gleda, neč ne bom več bilo za vas. Lete, vidite. Srce je reklo. Častno, mjerneš. Srce je reklo možganom, ti ne bi mogo delati nič, če ti ja ne pošiljam hrano. Ja, ampak. Poslušaj, to želodec. To je farmaceutska, farmaceutska. Če mene ne bi bilo, ne bi bilo mogo funkcionirati. Ker je želo, da z drugim možgani. Tako da leta. Zadnjica je rekla, ja sem glavno. Vsak bi red bil glavno. Tako da leta. Vidite, da veliko berete. Možgani so rekli, vi ste nič. In vas uničijo bom. Na svoj način. Čez tri dni možgani pridejo in tako naredijo zadnjice. Prosim te, odpiraj in eksplodirali bom. Vete, samo odvisne. Tako da, gledajte, veliko stvari,
enega izraza v sanskrtu. To so rekli na kongresu farmacevtov. Ne preveč teh poslušaj. Ne, to je dobro, oni imajo svojo teorijo. Pa ne, to je bilo, da prodajali so zdravila tista, da zaslužijo, no, ja, nezarija. No. No, zato ga ne se dati, ne se dati zmeriti. Ja, glede, pa vidite, glede, tuk, sploh en izraz v sanskrtu je Maja Pahrita Gyana, pomeni nekdo, ki ima tuk znanja različnega, da preprosto ne more nič pravi stvari razumeti. Tukaj vsega misli, da ve, da je diskvalificiran. Se pravi, vidite, tukaj pa mi pridemo nekaj, preprosto veš, znaš, leve, desna, malo veš, štenge treba stopiti, malo ono. Se pravi, na WC treba odpreti par, če hočeš na WC normalno iti. Pa si pa lažje tudi za te stvari recitim. Drugač pa si diskvalificiran. Tako da je najtežje. Lahko jih vprašam. Povejte, prosim. Vsi to, če sem odprti. Povejte, pa bom. Ne, kar povejte. A je lahko intuicija, če ni srce odprto, duhovno srce? Če ni odprto. Ja. Ali imaš srce zaprto v ljudem, včas je zaprto duhovno srce, ne? Ja. In treba odpreti, da bi bila močnejša intuicija. A to povezalo? Kako se to odpre? Absolutno, kako se odpre? Da je čim manj strahu, pa se bo odprti. E, daj pa čim manj strahu? Dobrota. E, to je to, dobrota. Dobrota. Ja, ker če je strah, ni manj strah. Čista dobrota, lete, predvsem. Čista dobrota, se pravi, evo, jaz nisem mogel govoriti, ko sem jo mlajši. Ni variante govoriti. Pa imam super starše, da bom, ni nič tazga bo drastičnega, ampak preprosto, mali tazga, mali kakve situacije nejasne, ko prideš po stik z ljudmi, ki resnično lahko in zaupaš človeku in verjameš. Spet, to se naravno tudi zgodi, plus časoma. Vse lastnosti v človeku se osvobodijo. Zato je, verjamem, najboljši lek na svetu. To, kar, lete, to, kar dela tudi farmacija, sta meni. Oni samo na ravni materije, na ravni se pravi celic misli, poskušajo neke stvari premetavati, kar pa v podzavi ali pa na višjih nivojih, na duhovnih nivojih, ustanejo vzroki in psihosomatske bolezni in vse in nekje nekoč ven stvari pošpejajo. Tako da je najboljši lek za to dobrota, hkrati za znanje. Zato pravi, se pravi, nekdo, ki ima veliko srce, super, da pa ne boš naivni spadil v kakih situacijah, zato pa še dobro znanje. Pa da ne boš spadil naivni tam, ko ti začne kakih farmacevtike trobiti, imaš ti znanje zraven verodostojno, se pravi modrost in lahko z vsakim se pogovarjaš. Moj učitelj je umetnik pa gasilc po izobrazbi. Z doktori, z astronauti, znanstveniki, z govori, vsi ga poslušajo. Zato, ker ima toliko znanja izkušen, predvsem pa terenska praksa, ker je probo. Hvala vam. Dobrodošli, kadar kaj. Zato se nekaj, srečno. Vete, zakaj? Srečno. Zato, ker je v življenju stvari probo. Nisem tam še nek koncern šel, pa tam so se ga lepo nadekali, pa lepo tam pojedli, fajn, pa na tablo par se napisali, pa vsak so drugim ploskali, pa dali so si par plakat, ampak, je, ampak živi predavno življenje, celo življenje. In se tiši. In se tiši. To je to, dober, vse te karakteristike. In zato je, evo, predvsej eden od menihov v Ljubljani je rekel, da bolj kot človek poskuša dobre stvari delati za vse, bolj se ti razkriva znanje v srcu. In to pomeni tudi v glavi, se pravi. Znanje v srcu, ko se to reče, to pomeni, da ti nekaj kristalno jasno. Nekaj, kar ti je absolutno jasno. Ne nekaj, kar tam jaz slišal, videl pa pravil, nekaj, kar te ne more nihče predstaviti. Nekaj, kar znaš pojasniti do otroka, starem 2, 3, 4, 5 let. To pride kot nagrada za čist način življenja. To, kar danes dela poznanost, pa preprosto glavo fila in človek zboli za šizofrenijo, bipolarno motnjo. To so vse vete znaki tega, da imamo tukaj stvari v glavu, ampak štala, ne veš točno kaj je. Pa imamo take izraze, pa neke te hipofizije. To je vse dobro vedeti, če si dohtar. Ampak, da pa pol, aha, tam zaradi hipofizije. To se pa, človeka sem zmede. Dera je povej, zakaj do časa pride, seveda, v tri četrtega tega ne radiš. Zato tukaj delati filter, pa evo, eno od vzrokov, zakaj se tudi ne sliši, ker imamo tukaj podatko, da človek niti ne more. Jaz zdaj zadnjih par tednov evo tukaj novic več ne spremljam, kar je res važnega, tak slišijo, ne če bo kakva situacija, da moram vedeti, da bi preletel, prebral dan, pa... Drugač pa rajti iz časa, grem spočital, pa poslušam lekcijo, ne vem, o psihologiji, komunikaciji, in o naravo, lavpot in, je, in preko tega lahko neke vrste čisto glavo še kultiviraš. Tako da, ja, leta znanost je, ni slaba sama po sebi, ampak ona ne bi ravno služila temu, da podpira določene življenjske resnice. Ne pa, da jih proba a priori kontrira. To je orodje za življenje. Kaj bo šele zdaj, kaj bo umetna inteligenca, kaj bo ampak, vse lahko. Pa čipiranja pravijo, pa ne vem, kaj bo prišlo. Ampak leta, mi že imamo čip v sebi. To je ja, leta. Imamo, ja, intuicija, no, točno. Intuicija je čip v sebi. Zdaj pa tudi to, leta, to nam je lahko tudi pomoč, da vemo, da ta svet, ki te nar, preprosto nekateri so se ga malo privatizirali,
Probajo se prav delati bedarije, da tudi mi vemo, da tole je malo čudno okolje, da se še lažje to prebre, gospa rekla. To pa da tudi veš, da tukaj je dolgoročno, res tukaj ti ni mesto. Eni ste prej imeli malo stranišča, eni učitelji učijo, da je pa svet kot en kot vece. Prije šla nekak, vse se imaš tudi fajn, pa vse paše marske, ampak da je na dolgi rok, pa ono... Da... Prideš pa greš. Prideš, ne biti predolg, neč cajetnega brati predolg, pa neč tam se, da se kaj ne zagadi v zadnji. Vse se bo za... pa greš naprej. Spremenilo, ko se bo pio bio čip. To je, lejte, ne, verjet. Lejte, zelo ste miselna oseba, berte. Da, če želite, vam lahko dan dva, tri avtorje, pa potipite, če vam so smiselni, če vam niso, ne preveč tem ljudem, tem lovcem vrjet, ker je preprosto. Ker, ja, kaj sta, imate, skupaj prihajate. Skupaj, ja, to imate. Imate zelo zanimivo. Se zato je zbolel. A veste, zato je zbolel. Zato, ker vidi se, da imate, da se ta izraz premeni, preveč znanja imate, preveč kodaj. Zato je on zbolel, jaz to skupaj zbolel. Sve 12 leti smo se srečali na inštitutu Jože Štefa. Zato vam pravi, lite, žena vas smo neverjetno rada. Probite, žena vas smo neverjetno rada. Res, žena to slušate. Res, na en kongres v Ameriko, ker so delali bio čip. Res, podelite, ampak kdo še bi povezali za... Zato, lite, sam to še omenim, povezali s tem. Ampak kjer še kje za... A bi kjer še kje dodal, kaj komentiral, vam pa res žena vas ima res rada. Prosim vas pa vidite, da imate razum moč in probite ene stvari spustiti, pa iz drugega zornega kota pogledati. Ker je, dal sem prej tega dohtera, boj sem, od njega lahko si kaj preberete. On je zbolel za šizofrenijo, ker je tukaj stvari bedil različnih. Pol je pa opazil, da je lek za tem, za to je tudi, da on preprosto zadeve, kjer so ključne, življenjske, važne, da se nauči pravilno selekcionirati, krati pa, da ignorira pa neke te zadeve, neko natepavanje citatov pa podatkov, pa to je pa čisto direktno evo natepavanje, ki človeka preprosto, vidite, glavo na fila, glavo ti raznese in je zato, a imate kaj še upozali s tem za dodat vprašati? Tudi lete, evo, lahko še to omenim. Daj res, če kako jo testirati intuicijo, če ti daj kaj tazga tudi reči odnarediti, pa da ni zdaj, ne vem, veliko tveganje, probaš, testiraš. Jaz vidim, ko mi kaj, da recimo sestr pokličem, oh, kak lepo bi si se spomnil. Po zanj so mi prinesli nekaj, ne vem, krofa, jaz ne jem teh krofa, ker so včasih jajci noter, jajce ne, tudi ne jem, pa mi še pride, oh, ne, toli bi lahko sali nesel, ne, sestri. Pa sem tudi pol doma izpet pustil, pridem tja, jo, Andrej, kak sem si pa dan skrofa zaželela. In zato vidite, če si pa tukaj pozor na to, da karkoli se zgodi, karkoli dobiš, te jedan nekam da Marelo, ja jaz tega ne rabim. Le, kaj viš, vzaj Marelo, boš nekam šel, jo, dobro da imate, razumete? In prek tega imaš lahko stalno sila v odnosu. Ne tam, zdaj sam sem na moža, pa stalno dec, kje si pa klica, da ga pa kontrolira, pa razumete? Ampak biti v tem odnosu z življenjem, z naravo, to je to. In kak je rezultat? Čuječnost? Čuječnost bi lahko rekli, da je nekako osnovna, tudi pripravljenost na to. Čuječnost je predvsem vlade rekli tisti, ki... Preprosti lepši bilo kot razum, vlade kot razumsko, se pravi, da je razum, ampak je pa to že, vse gledajte, tukaj sem dal prej primer. Tudi, vse, če želiš intuicijo moč, če želiš med boljšo, je, se pravi, če se ti skus nekaj mudi, ne bo tako močna intuicija. Ali pa, če si tam nekje depresivn, nek tam cel gotov na pojesli, ne bo intuicija močna. Če si pa v trenutku, zato sem naprej biti, jaz sem to povedal z drugim citatom, se pravi, da eden, ki je um svoj obvladu, to pomeni nekdo, ki poskuša biti čuječ, ki zna malo misli selekcionirati. E, se to, pomeni, da je um misli, občutki. Ne, to pomeni, se pravi, pa zraven nad tem. Ampak gledajte, tudi mir ni popoln življenja. Je sicer super, mir, se pravi primer. Jaz sigurno boljš imeti mir, kot da imaš štalo, kakor da si cel goto nervozen. Ampak zdaj pa, da si samo pa mirn, pa spet... Mislim, tudi primer, gledajte primer, lahko bi bil Pedro Peka zelo mirn. On je sigurno bila bi mirn, ampak je šel korak naprej, se pravi, vidite, je šel na... situacija je danes na frontu, lahko rečeš tako, na smetišče. In je izpostavilo se nemiru, mati Tereza, lahko živela v teke, lahko bi bila, ne vem, prvi papež, če bi reskal. Ženska. Ampak je šla v nemir raj, ker ve, da je višji nivo, se pravi, predanost, dajanje, kukr pa tam nekje. Je pa tukaj tudi od nas videti, pogledati nivo, kar koli, kjer je bliz, hrati pa tudi vedeti, da je kaki so... Samo v bistvu, kaj to dobro to vreče, ego ali res srce.
Na šegu, ki je neki zegat narediš, čist tako, da si, si važen, da si glavni. Čist si. Ja, ampak. Ni dobro, ni da pričakuješ, da mi je za meno nek. Naš pa iz srca, ako naš le pričakuješ, to je dobrota za mene, ako brez pričakuješ. To ja. Ampak se tukaj vidite, se pa nekje se mora začeti. Začne se s tem, da nekaj pričakuješ, potem tako življenje stepa do te točke, da vidiš, da si imel. Ne? In tudi zato je dobro vedeti, da evo, če nisi v poziciji, da nekoga učiš ali pa sankcioniraš, ne radi nihče od nas se nikamor intenzivno meša. Se pravi, če sem predsednik vlade, moram ljudi, ki ga bik se sankcionirati. Če sem pa tukaj nekdo krtak, pa vidiš tam nekaj, da se nekaj dogaja, spet, če nisi direktno za nekaj poklicam, ne rabiš ti posegati, tak ali tak bo tako, pa drugače dolgo nekdo. Intuicija, ali glih takrat srnjak pride, pa ga, kje, ali vidite primer, ko je medved eno, enega jagra tudi sklofotal pred časom. Ne, to se vse s pomočjo te notranje energije odvija v svetu. Tako da je, ja, ampak to je vse postopni razvoj. Začne se pa že... Če ne pusti druge živeti, ja ne? Absolutno. Vse. To tudi lahko reširimo, ne vete kam daleč vse. Da celo drevo pustiš živeti. Celo komarja pustiš živeti. Pa nimam usnjenih čelov. Komarja ne. Pa da nimaš čelov usnjenih, ne? Resnica. Komarja treba penetrati. Kaj te napade? Če te napade, če te ne napade, ga ni treba. Vidite, tudi tukaj imamo nivoje. Moje kolege da celo drevesno podira. Ko si kup drve, kupi ahimsa drve, to so drve, ki jih... Tu sicer je zdaj že za nekoga res lah nivo, ne? Ampak ki so same padle tukaj. Zamislite si kak, in jo poznam, res dobro je, vete kaka... To se je drevesa za dragocena, po osnovi, ne, to res. Tudi se uživa, ne. In, ja, ne, še ne, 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 lahko zelo dosti, da rupo. Pa je kamen, ne, tu živo. Mislim, tudi pravim, da... Stena. Kako? Vse živo, stena, kamen, vse živo. V končni fazi je tudi mizna lahko živa. V končni fazi. Tako da je, v obliki tega, da če se nekaj mora zgoditi, se pravi, da vidite, če je nekaj nekdo naredil, je povsod delček. Se pravi, izvorne energije, ki so. Lepe teme odpiramo, me zanimajo. Vesel sem, da vas sploh ta, te sfere, ne toliko samo tam mogoče neke osnove, lahko nadaljujemo v podobni smeri, če bi želeli, še na kakem od naslednjih. Imam še par tem, ki so s tem povezane, s temi področje. Če imate kaj še zaprašati, dodati, komentirati, prosto. No, zdaj, da filozofa, on bo vprašanje, mi bomo podgovore, da. Kamo, da zdaj naslednjo uro še kaj, ne? Ja, tega filozofa. Tega, lete, filozofija je super, ampak mora biti, filozofija je za glavo. Ja, ne? Pa mora biti, ampak mora biti obvezno. Ampak ne preveč, ampak tako je pri filozofiji važno, da so stvari verodostojne, ne pa da si tam nek gospod zmislil pa napiše 100 knjig, vse jaz preberem, potem gospod 100 knjig in se mi lahko zapele pri 30 letih. Tako da je, a bi kdo še kaj? Čakaj, vete kaj, da sem še dolžen. Bog je živo biti, nekdo ga je rodil. Ja. In če se nekdo rodi, mora ju vreti. To je res. Zdaj bo Bog umrl. Ne bom. Ja sem rekel. Kdaj, lete. Odgovor sledi dva, tri, potrej. Kdaj, lete. Hvala vam lepo. Vesel sem, da ste prišli na to predavanje. Upam, da se hvala spet srečamo, pa za vas so še piškoti, če želite. Srečno. Hvala lepo.